spoštovaný dame in gospodje, nahajamo se tu v čudoviti cerkvi v Ljubljani. Za tiste, ki cerkva ne poznate po imenu, to je tista neposredno zraven UKC-ja. In kar sem želel povedati v tem videu je, da se ne boste kdo mislili, to še para to cerkve in pa v cerkve hodi. Kot vidite, v projektu Ključ prikazujemo realne upodobitve v novodobnih svetiščih, se pravi cerkvah. Ne kažemo angelčkov, pa ne kažemo nečesa, kar v naši naravi je de facto nemogoče, pa je plod domišljije. Ampak projekt Ključ prikazuje, da se tudi v novodobnih svetiščih, se pravi cerkvah, ohranjajo te podobe iz pradavnine, kjer so nagovarjali naravo, vesolje in kjer ni bila dejansko v ospredju religija, ampak vera. Vera v življenje, vera v vesolje, vera v planet, v svet. In kar je seveda potem tudi izogib manipulativnim elementom znotraj tega, se razume. In še enkrat poudarim, prikazujemo, da se kljub vsemu ti elementi nahajajo v novodobnih svetiščih, tako imenovanih cerkvah, in tukaj sedaj v objektivu vidimo genialno sliko, samo da se nam poštima fokus, predaja ključev, ptica, sonce. In kot vidite, brez nekih obilice nepotrebnih, kičastih, nenavadnih elementov, ampak konkretno prikaz, upodobitev nekih metafizičnih procesov. To je projekt Ključ. Za tiste, ki imate upravičeno odpor do cerkve kot sistema, želim povedati, da pa kljub temu v cerkvah kot svetiščih najdete ponazorjeno, kaj je bistvo našega sveta. In to je bistvo projekta Ključ.